vključevanju v različne projekte vas še spodbira. Zato smo še posebej veseli, da je danes z nami tudi gospod Tadej Beočani, župan občine Ajdovščina. Gospod župan, srednja šola Veno Pilon Ajdovščina predstavlja enega izmed ključnih temeljev za dolgoročni razvoj in dobrobit občine. Kako sami gledate na to in kaj bi želeli ob tem dejstvu še posebej poudariti? Absolutno se strinjam s tem, kar ste povedali, in tudi direktor Lavričeve knjižnice je takoj v začetku, ko nas je vse skupaj napovedal, pravzaprav rekel zelo lepo. Ne? Srednja šola Veno Pilon je tista, ki vzgaja, po eni strani izobražuje, po drugi strani mlade, zato da bodo v prihodnosti nosilci razvoja naše skupnosti. In pravzaprav to je tisti ključ, ne, ki se ga da sicer verjetno precej dobro tudi bolj podrobno razdeljati, pa vendar tisto, kar je ključno in česar se moramo zavedati, je to, da lokalna skupnost, ki je približno takega formata, kot je naša, torej slabih 20 tisoč ljudi, geografsko precej veliko območje, srednjo šolo v svoji sredi absolutno potrebuje. In vesel sem, da se srednja šola Veno Pilon dejansko odziva tudi na pobude, ki jih podamo sami, in seveda obratno, se tudi sami z veseljem odzovemo na pobude srednje šole. Oba programa, ki se izvajata v okviru srednje šole, tako program predšolske vzgoje, kot seveda program gimnazije, sta izjemnega pomena za naše lokalno okolje. Bi posebej tudi izpostavil program gimnazije, ki dejansko daje tisto vstopno točko mladim, ki jih vzgaja, ki jih izobražuje za neko nadaljno pot, ki jim omogoči tisto širino, ki jo bodo potrebovali kasneje, ko bodo konec koncev zasedli v zelo veliki večini primerov, ne, univerzitetne klopi. In znanja, ki jih pridobijo, so tista široka, splošna znanja, ki seveda potem v nadaljnem šolanju bistveno bolj usmerijo v izbrano področje. Tradicionalno gledano in gledano z vidika prihodnosti je Ajdovščina in celotna občina izrazito obrtniško, podjetniško in industrijsko okolje. In taka okolja potrebujejo številne kadre. Tako od tistih družboslovnih, kot seveda do naravoslovnih kadrov, in odlična vstopna točka je res gimnazijski program na srednji šoli Veno Pilon. Tako da jaz sem, moram reči, izjemno zadovoljen tudi z vsem sodelovanjem, ki ga imamo kot občina, šolo, in si lahko samo želim, ne, v bistvu, da bo to sodelovanje naprej vsaj tako, seveda se pa dnevno trudimo za to, da zadeve izboljšujemo. Hvala. Sami imate kar nekaj izkušenj s prijavljenjem na evropske sredstva in evropske programe. Kako uspešna in vešča je Vipavska dolina pri črpanju evropskih sredstev in imamo še kaj manevrskega prostora? Vipavska dolina kot celota, lahko rečem, je relativno uspešna. Prej smo slišali, na primer, čisto primer konkreten, zdaj aktualen iz srednje šole, ko je bila oddana vloga, ki je bila sorodna, marsikateri verjetno že iz preteklosti, pa je bila tokrat zavrnjena. Mogoče preden odgovorim na vprašanje, lahko povem tudi to, ne samo, da sem prijavljal projekte, ne, sodeloval sem tudi v komisijah, bil sem eden od tistih ocenjevalcev, ki ocenjujejo projekte, sploh v programu Erasmus Plus sem v preteklosti, dokler nisem opravljal funkcije župana, bil ocenjevalc. In vam povem čisto praktično izkušnjo, jaz sem določene projekte, ne, na pač lestvici do 100 točk ocenjeval s 45 točkami, drugi ocenjevalci na primer z 90. In obratno, sem nekaterim projektom dal jaz 80 točk, pa so jim drugi rekli, da ne izpolnjujejo minimalnega pogoja, v bistvu za to, da bi se jih financiralo. Tako da tlele gre v bistvu za res zelo subjektivne ocene ocenjevalcev in konec koncev tudi sama pritožba, ne, v takih primerih ne reši ničesar. Dejansko je sistem tako vzpostavljen, ne, da moraš ti prepričati tistega, ne, ki prejme tvojo prijavnico, da prepozna vrednost v tvojem projektu in potem, ne, konc koncev ti tudi dodeli tista sredstva. Tako da ne moreš pa nikoli vedeti, nekdo bo tisti, ki bo prijavnico prijel v roke. Kot okolje, ne, če se dotaknem tega vprašanja, črpamo evropske sredstva, bom rekel, na zelo različnih področjih. Gospodarstvo jih uspešno črpa, kmetijstvo ravno tako, veliko sredstev je na voljo konec koncu tudi za javne programe in tudi tukaj lahko rečem, da smo zelo, zelo uspešni.
Tudi na občini smo ravno pred 3 leti vzpostavili oddelek za gospodarstvo in razvojne zadeve, mu pravimo, in naloga tega oddelka je, da dejansko skuša pridobiti čim več evropskih virov. Tisto, kar pa je drugače danes, kot je bilo na primer pred 10, 20 leti, je to, da se je usmeritev Evropske unije, Evropske komisije, kar se tiče financiranja projektov, zelo spremenila. Če so včasih vlagali ogromno v infrastrukturo, se danes v bistvu na podlagi teh vložkov iz preteklosti bolj posvečajo vlaganju v vsebinske programe. Torej programe, kot so bili ti, ki so bili že predstavljeni, in programe, in se pravi sorodne vsebinske programe. Tukaj moram reči, da imamo kdaj kot občina precej zavezane roke, ena naših pomembnejših nalog je seveda gradnja infrastrukture. Zadnja večja sredstva smo na primer pridobili za obnovo Vipavskega križa, ki smo ga pred slabimi 3 leti tudi otvorili. To je bil en zadnjih večjih infrastrukturnih projektov, ki smo jih imeli financirane iz evropskih sredstev. Danes imamo manjše odstotke, na primer imamo jih pri prenovi stavbe 2, torej bivše gimnazije, bivše stavbe 2 osnovne šole Danila Lokarja. Imamo jih pri fizioterapiji, ki jo sedaj gradimo na Ribniku, ampak to so predvsem manjši zneski v relativno dragih investicijah. In to je tisto, kar kot občina pogrešamo. Se pa to v tej finančni perspektivi in naslednji finančni perspektivi, bom rekel zdaj, z mojega vidika, na žalost ne bo spremenilo. Torej, večina sofinanciranja temelji na razno raznih programih in zato moramo biti tudi mi izjemno ustvarjalni in imeti številne ideje, kako pravzaprav do nekaj sredstev pridobiti iz evropskih virov, tudi zato, da kaj zgradimo z njimi in torej ne samo, bom rekel, izvajamo tistih vsebinskih programov. Za primer samo navedem, ko zdaj smo ravno prijavljali projekt, s katerim želimo narediti deviacijo mostu, ki gre proti Brjem, tam ga je treba povišati, zato da ne bo več ob poplavah cesta zaprta, pa smo prijavili projekt, kjer bomo s tem gradbenim posegom ščitili, in to je bistvo, določene dvoživke v polju, ki jih ponavadi zalije. Tako da večkrat je treba res biti zelo inovativen pri tem, da dejansko pridobiš lahko določena sredstva. Hvala. Prijavljamo nov srednješolski program, ki je povezan s tehniko in predvsem s kompetencami, ki so danes potrebne. Izhajamo iz potreb, ki jih zaznava naša živilska industrija, obenem pa predstavlja novosti in nuje v slovenskem prostoru. Sicer pa je program zasnovan tako, da je širše uporaben in tako zanimiv naslov za sodobno razvojno gospodarstvo. Če pogledam skozi oči današnjega večera, bi lahko dejala, da se nam obeta daljnosežen, odmeven in uspešen projekt. Napovedovanje je vse ne hvaležno, ampak kljub vsemu nam bo uspelo? Jaz močno verjamem, da ja, da bomo uspešni v partnerstvu s srednjo šolo, v partnerstvu z našimi živilsko-predelovalnimi podjetji, se res sedaj oblikuje nov program, nacionalen program, srednješolski izobraževalni program, ki bo usmerjen v poklice 21. stoletja za potrebe živilske industrije, živilsko-predelovalne industrije. Ta je na našem območju izjemno močna in potrebe po kadrih, ki jih imajo v prihodnosti, so že danes pokazane, da so izjemno velike. Samo konkretno, naprimer, en primer, Fruktalien, tisti, ki ima pretežno starejše zaposlene in bo v obdobju približno 5 let, dejansko tretjina zaposlenih upokojila in bojo rabili nove mlade kadre, ki pa seveda imajo drugačna znanja kot tisti, ki so zaposleni že pravzaprav toliko časa, tista osnovna, bazična znanja. Če so včasih dosti stvari morali narediti sami na roke, bomo rekli, so sedaj tisti, ki delajo v živilski industriji, predvsem upravljalci strojev, in tukaj je tisto, kar želimo povezati. Pa bom zdaj spet zelo plastično rekel, nekoga, ki zna speč kruh, po eni strani v peči, po drugi strani pa za strojem, ki jih speče 100 kil na minuto, ne vem kakšne stroje dejansko upravljajo. Tako da ta program, potreba po tem programu v lokalnem okolju je izjemno velika. Verjamem pa tudi, da to ne bo prvi program, ki ga bomo skupaj skušali kreirati, bo pa tisti, na katerem verjamem se bomo veliko naučili.
predvsem z vidika tega, ne, kako res vzpostaviti neke nove programe, ki bodo ustvarjali oziroma izobraževali za poklice 21. stoletja. In to je tisto, kar je ključno, da se prilagajamo potrebam po eni strani gospodarstva, ne, posreda po drugi strani, pa dejansko tudi potrebam dijakov ki, oziroma učencev, ki bodo potem se odločili za vpis v tak program. Pilonovci se ves čas trudimo za kvalitetno delo in temu primerno potrditev in prepoznavnost, tako v lokalnem, kot tudi nacionalnem prostoru. Le-te smo v veliki meri deležni, tako strani občine, kot tudi države. Bi potem takem morala biti devetošolcu, ki prihaja iz Ajdovske občine, odločitev za našo šolo samoumevna? Absolutno je verjetno samoumevna odločitev, ko devetošolec razmišlja o dveh programih, ki jih seveda srednja šola Penopilon ponuja. Bistvo pa je vseeno, ne, da dejansko vsak posameznik, vsak devetošolec prepozna svoje potenciale, prepozna svoje želje in skladno s temi željami seveda tudi potem izbere izobraževalni program. Narobe bi bilo verjetno, ne, da bi nekdo, ki želi naprimer na srednjo zdravstveno šolo, ne, rekel, joj, pa imam program predšolske vzgoje v Ajdovščini, bo pravi šel na tega. Prav pa je, da tisti, ki reče, želim na program predšolske vzgoje, da izbere srednjo šolo, veno bilo na Ajdovščina in tisti, ki želi na gimnazijo in potem naprej na univerzitetni študij, da ravno tako izbere srednjo šolo v domačem lokalnem okolju. Tisto namreč, kar je tudi zelo pomembno in tisto, na čemu želimo tudi kot občina zelo graditi, je pravzaprav lojalnost, pripadnost lokalnemu okolju in več časa, kot prebijemo, več projektov, kot izvedemo v lokalnem okolju, trdnejša bo naša vez z lokalnim okoljem in na ta način bomo tudi seveda bistveno raje ostali v našem okolju in na ta način, ne, seveda ga so ustvarjali, ga krepili in skrbeli v bistvu za zelo, bom rekli, prijetno in kakovostno prihodnost. Tako da, jaz bi v vsakem primeru rekel, ne, ko gre o teh dveh programih, da ja, absolutno je srednja šola Penopilon prava izbira. Hvala. Naše današnje srečanje bomo zaokrožili še s pogledom gospoda ravnatelja Andreja Rutarja. Gospod ravnatelj, projekti so stalnica na vaši profesionalni poti. Že prej kot profesorju fizike vam niso bili tuji, danes pa so pravzaprav nuja na vaši ravnateljski poti. Kako jih doživljate? Projekti mi niso bituji, to je res. Jaz mogoče celo bolj sem vstopil v prijave projektov in izvajanje le-teh v času mojega aktivnega taborniškega dela pa dela v mladinskem svetu. Takrat sem se soočil, takrat sem se prvič soočil z prijavo in z načinom, kako sploh do sredstva prideti za nekaj izvesti. In v spomenu mi je ena prvih prijav, ker sem bil tudi neuspešen, se spomnim, na ameriško ambasado, ki je razpisala določena sredstva, sem prijavljal program in največji problem in težavo, ki sem takrat imel, je bilo poiskati stroške, kar je zelo nenavadno. Ne? In zato še danes hočem to miselnost prenašati na učitelje in na druge ravnatelje, da se marsikatero stvar da narediti, tudi če ni nekih sredstv iz države ali pa Evrope, je bistvena je ideja, kako narediti. Se spomnim, mogu se zaprositi za minimalno toliko sredstv, ne, meni jih niso dali, jaz nisem vedel, kaj narediti in se spomnim, da sem en fotoaparat dal finančni načrt, ker nisem bil prav pripričan, za kaj ga bom še rabil, sem zato, da sem tisto kvoto dosegel. Pol smo sicer tisti razpis bili neuspešni, pol so se pa začeli odvijati bolj pozitivne zgodbe in sem imel precej aktivno projektno življenje. Odkar sem nastopil za ravnatelja, se je stvar obrnila. Jaz sem bil prepričan, da se potem to projektna aktivnost končala. Ne, imam učiteljski vzgojiteljski zbor, imamo učne ure, imamo pouk, 20 ur vsak učitelj in sredstva za to prihajajo z ministrstva. Dejansko ti ni treba za to poskrbeti, ti dobiš za učitelje plačati in tako naprej. Včasih lahko prihajaš do težav, ne? Recimo, če imaš v infrastrukturi težave, pa če hočeš kaj več. In kljub temu, da sem tisto prvo leto mislil, da
so se obdobje razpisov za nekaj časa končalo, sem očitno začel malo brskati, vsake tog časa so prihajale neke ideje in ponudbe na mizo in sem se potrudil poiskati povezave, priložnosti z šolskim sistemom. In sicer, kako nekaj, kar je dodatno, kar je zdraven, vključiti v pedagoški proces. Ne? In moram reči, da sem naletel kar na nekaj težav v svojem okolju zbornice, ker je bilo v nekem trenutku tega, rekli so, ravnatelj, tega je preveč, ne? Ne so samo še projekti. Ne? In potem sem se malo zamislil, moral sem malo analize narediti in moram reči, da sem zadovoljen tega, sem pripričan, da ni bilo preveč. In zdaj smo v bistvu spoznali, kako vsebine projektov povezati s poukom, kar je bistveno za neko nadgradnjo in razvoj pouka. Večina stvari teče v taki smeri. Morda bi na tem mestu prebrali poslanstvo, pa vizijo naše šole, pa potem postavlja vprašanje. Poslanstvo srednje šole Dveno-Pilon-Ajdovščina je vzgajati in izobraževati mlade v Vipavski dolini in širše v skladu z etičnim kodeksom naše šole. Z izobraževanjem in sodelovanjem zaposlenih skrbimo, da je pouk v skladu s sodobnimi usmeritvami in pristopi. S kakovostnim poukom in obšolskimi dejavnostmi pripravljamo dijake in udeležence izobraževanja odraslih za kompetentno upravljanje poklicev in motiviranost za vseživljenjsko učenje. V sodelovanju s starši in okolico smo poklicani k oblikovanju mladih osebnosti, ki bodo plemenitile družbo v naši ožji in širši okolici. Živimo in vzgajamo za obče človeške vrednote, kot so spoštovanje, znanje, solidarnost. Zavedamo se, da se je za vrednote potrebno vedno truditi. Vizija šole se glasi takole, Pilonovci stopamo po poti srčnosti, vedoželjnosti in ustvarjalnosti. Gospod ravnatelj, ali nam lahko glede na pravkar prebrano razkrijete katerega izmed načrtov naše šole za prihajajoča leta? Mogoče bi strnil v naslednjih stavkih. Učeča se skupnost, ne, mi je, izraz mi je vedno bolj pri srcu in mislim, da je ta stavek kar značilen za našo šolo in za Pilonovce. Tisti, ki misli, da je šola prostor, kjer se more učiti otroci, dijaki, ne, je to ni prava miselnost, ampak je to prostor, kjer se vsi vključeni in tisti, ki prihajamo v ta prostor, moramo učiti. Prej smo slišali, da se vključujejo učitelji v izobraževalne strukture v slovenskem prostoru, pa tudi v evropskem prostoru. Se pravi, priložnost, ki smo jo dobili, smo samo s to priložnostjo smo samo obogatili nekaj, kar smo že prej želeli početi. Učitelj se mora izobraževati, ravnatelj se mora izobraževati. Z priložnostmi te stvari samo pokrepimo in iščemo neke izkušnje še v evropskem prostoru. Se pravi, učeča se skupnost je nekaj, kar že realiziramo in nekaj, kar gotovo v taki čim bolj popolni obliki bomo realizirali tudi v bližnji prihodnosti. In v trajnostni razvoj zazrta šola, aktivnosti v tej smeri se mogoče začnejo z ločevanjem odpadkov na vseh nivojih, pri vseh zaposlenih, čistilkah, kuhni, učiteljih, dijakih. Ta vizija se pa lahko konča z načrti, ki jih imamo v smislu pridobivanja energije z lastnimi sončnimi elektrarnami, na primer, z pridobivanjem sredstva za celostno obnove, energetske obnove stavb. Te stvari smo že dobro začeli. Tle je ogromno dokumentacije, ki jo potrebno pripraviti, ker so tudi sredstva, ki jih je treba vložiti velika, ampak če se dobro pripraviš, lahko kandidiraš in pridobiš določena sredstva za sofinanciranje in v tej smeri imamo tudi ambiciozne načrte v naslednjih nekaj letih. Večkrat poudarjate, da se niti ne zavedamo kvalitet svojega dela.
Dejstvo pa je, da se zlahka kosamo in mnogokrat tudi prekašamo najboljše v slovenskem merilu. Na kaj ste še posebej ponosni, ko pomislite na številne dosežke in napredek šole? To, kar je bilo rečeno, gotovo velja za našo šolo, za posameznike na naši šoli, pa tudi na splošno v življenju. Smo premalkrat pozorni na vse tiste dobre stvari, ki jih sami znamo narediti. In nas mora šele okolje na to spomeniti. In včasih je tisto najbližje okolje, mogoče še celo najmanj hvaležno in te najmanjkrat spomni na to. Zato je ta naš prodor v slovenski in evropski prostor bistvenega pomena, ker nas je na te stvari opozoril. Mi smo dobili iz državnih inštitucij glavne signale, da smo na pravi poti in da delamo dobro. In jaz to ponavljam, zato da naši strokovni delavci to večkrat slišali in se tega zavedali in zaradi tega bili